Živijo, Marina iz majolu.com tole. Že pošteno smo zakorakali v mesec juni in mislim, da je že skrajni čas, da ti pokažem, katere komplete sem ti pripravila za ta mesec. Ja, tudi tokrat sem ti pripravila dva kompleta. Tole je prvi komplet, drugega pa ti pokažem v naslednjem videu in če si ga želiš ogledati, klikni na povezavo, ki ti jo bom pripela čisto na koncu videa. No, pa kar začnimo samo predstavitvijo, se komplet skriva precej simpatičnih zadevc. Sam komplet vsebuje dve tele čudovite vrečke iz papirja oziroma papirnate vrečke. Potem vsebuje komplet potiskanih listov v takih nežnih pastelnih barvah in sicer vsebuje kar 12 enostransko potiskanih listov, ki ti bom pokazala, kako izgledajo. Ker jih je tako lažje videti, uporabiš pa jih lahko za izdelavo voščenic ali pa mini albuma. No, lahko pa v njih tudi oblečeš recimo kakšno škatlico ali kaj podobnega. Potem vsebuje dva akvarelna papirja, šablonico, memory box, v bistvu stencil šablonico z zvezdicami, vsebuje komplet gumbov prozornih in pa satenastih roza rožic, potem tri štempilke, dve s slovenskimi napisi in eno s srčkom, distres polnilo modre barve, potem dvoje bleščic in pa en mini mister. Komplet vsebuje tudi dva satenasta trakova in sicer v beli in krem barvi ter en trak s čipkom v beli barvi. Potem pa dobiš tudi kar nekaj izrezkov in sicer tele čudovite tulipančke v krogu, potem dve rožici s pentljico, eno večjo in eno manjšo in pa kačje pastirje in sicer tri male v treh barvah in pa v enakih barvah še večjo različico tehle kačjih pastirjev. No, potem pa sem ti pripravila še eno voščilnico, ki sem jo izdelala s pomočjo tega kompleta in te kar vabim, da si jo gledava sam postopek. Najprej sem vzela distres markerje in začela z barvanjem izrezka s temi tulipani v krogu. Najprej sem pobarvala sama stebla s temnejšo zeleno barvo in distres markerjem, nato sem pobarvala tele umestne delčke s svetlo zeleno, potem pa sem si temno zelen marker nanesla na samo tole non-stick craft sheet podlogo in ga svetlejšim markerjem pobirala samo barvo, tako da sem dobila eno umestno varianto med obema markerjema in začela z risanjem kot nekakšnih cvetkov. Oziroma ne cvetkov, ampak listkov tulipanov. Nato pa sem vse skupaj s svetlim markerjem še malo zabrisala, tako da sem pobarvala vse čez. Podoben postopek sem potem ponovila na tulipančkih oziroma na cvetovih in sicer sem najprej nanesla čisto na dnu cveta svetlo vijolično barvo in jo nato zabrisala z tole roza barvo, ki pa je v bistvu taka kožna roza barva. Na samo osnovo za voščenico sem nato prilepila en roza papir, ki sem ga obrezala v kvadratno obliko in je malo manjši od same osnove za voščenico in v središče tega papirja bom prilepila pobarvan izrezek s temi tulipani v krogcu. Same tulipančke bom še zavihala s pomočjo čopiča, tako da bom dobila eno dodatno piko na i sami voščenici in da ne bo tako enodimenzionalna. Zdaj sem si pomagala s čopičem, lahko si podmagaš tudi s čem drugim. Na spodnji del bom otisnila še en napis, ki je prav tako del kompleta in uporabila sem črno distres blazinico. Ker pa se mi vse skupaj zdelo malce preveč pusto, sem s pomočjo tega čudovitega belega pisala narisala še črtice oziroma lažne šive. V spodnje dele tulipančka pa sem za malo boljšo razgibanost, oziroma da vse skupaj malo bolj zanimivo, nanesla še malo bele barve, prav tako s pomočjo tega markerja. V središče pa bom prilepila enega izmed kačjih pastirjev in sicer v beli barvi. Tako izgleda tale voščilnica, narejena s pomočjo kompleta. Ker pa je komplet res bogat, lahko izdelaš precej podobnih ali pa drugačnih voščilnic in celo mini album.
To je za predstavitev tega kompleta vse. Hvala, ker si si video ogledala do konca. In zatem imam pripravljene še 3 video posnetke. In sicer, če si jih želiš ogledati, samo klikni na sličico, katerega video posnetek si želiš ogledati. Za ogled drugega kompleta pa klikni čisto desno sličico in povezalo te bo na sam video posnetek. Če želiš, pa se lahko tudi naročiš na moj YouTube kanal, in sicer tako, da klikneš na gumb naroči se in boš tako vedno obveščena, ko bom na kanal naložila nove video posnetke. Obiščeš pa me lahko tudi na blogu, in sicer na naslovu www.mavelu.com/blog oziroma klikneš na povezavo, ki ti jo bom pripela čisto spodaj v opisu. Še enkrat najlepša hvala za tvoj ogled. Oglej si še drugi video oziroma drugo predstavitev kompleta in do naslednjič se imaj kar se da lepo. Čau, čau!